Skoraj neverjetno preobrazbo je doživelo stanovanje v središču Ljubljane. Nekdanje pisarne so se spremenile v sodobno, svetlo, barvito in prostorno stanovanje lastnice, ki si je znala ustvariti čudovit dom tudi zato, ker je načrtovalka notranje opreme. Zgodba pa je sploh zanimiva, ker je imela najprej o prostoru povsem drugačne zamisli. Ko je mlada načrtovalka notranje opreme kupila poslovne prostore, o njih ni razmišljala kot o svojem bodočem domu. S časom po temeljiti preureditvi je spoznala številne prednosti tako lokacije kot samega stanovanja, zato zdaj že 3 leta uživa v domu, ukrojenem povsem po njeni meri. Eva, smo v vašem stanovanju, ki ste ga pravzaprav tudi vi sami tako lepo uredili. In to je hiša, ki izvira, če sem si prav zapomnil, iz 1897. Me prav zanima, kakšno je bilo, ko ste prvič prišli v te prostore. Kako je bilo to videti? Tako je, hiša je iz leta 1897, zgrajena po potresu. Prvotno so bili tukaj poslovni prostori, tako da v bistvu je bilo stanje pred prenovo precej drugačno, kakršno je zdaj. Hišo je zgradil pred več kot 120 leti kamnosek Felix Toman, ki je v tistem času veljal za vodilnega v tej dejavnosti v Ljubljani. Danes je v njej več zasebnih stanovanj. Poslovni prostori, ki jih je kupila Eva Čampa, so bili nevzdrževani. Stavbno pohištvo, to pomeni vrata, notranja vrata so ostala v stanju, kakršna so bila prej. Mogli smo jih kar dobro prenoviti. Želela sem obdržati tudi parket, kar pa prej pač žal ni šlo zaradi tega, kar smo mogli narediti še talno gretje. Stavba spada med objekte, za katere veljajo pravila o varstvu nepremične kulturne dediščine. To pomeni, da se zunanjosti objekta ne sme spreminjati. Fasada hiše je še poudarjeno lepa in okrašena tudi s kamnitimi liki. Da bi dosegla ustrezno toplotno izolativnost, se je Eva odločila notranje stene stanovanja obložiti s toplotno izolacijo. Tudi zato je bilo nujno stene prostorov obdati z mavčnimi ploščami. Štukatura mi sem želela ustvariti meščanski pridih in v bistvu prostoru dati nek karakter, da poudarimo to višino, te visoke strope, hkrati pa mogoče skriti tudi neke indirektne luči v štukature, ki potem lahko poudarjajo neko indirektno svetlobo. V teh prostorih menda prav nič razen sten ni ostalo tako, kot je bilo pred Evinim prihodom. Tudi tla so razkopali. Tla smo sicer odprli, potem se je pokazalo 50 cm še spodi, se pravi 360 plus še teh 50 cm. Tako da v bistvu spodi smo dali izolacijo, talno gretje. Finalni tlak je francoska ribja kost, ki v bistvu, bom rekla, povezuje vse skupaj s temi štukaturami in da ta končni izgled temu meščanskemu slogu, bi temu lahko rekla. Kateri prostori sestavljajo to stanovanje? Stanovanje meri približno 120 kvadratov. Sobe so povezane, to pomeni, da so v bistvu prehodne, se pravi, zdaj stojiva v kuhini z jedilnico, potem greva v dnevni prostor, ki se lahko prehaja tudi v spalnico. Vse to povezuje hodnik in potem je kopalnica, WC in še ena sobica. Peva v dnevno sobo. Tam je predvsej pohištva, so neki stoli, ki se mi zdi, da so tako malo retro. Del stolov je starih, ki so preoblečeni v nove tekstile. Tekstili se v bistvu povezujejo z zavesami in ustvarjajo nek koncept določenega prostora. V bistvu se povezujejo barvno in materialno, se pravi, na stolih so uporabljeni po večini žameti različnih tekstur, ki se povezujejo lepo z barvo zaves in barvo recimo sedežne garniture, ki pač ni starinska, ampak se to lepo vse skupaj poveže. Zavese ne vidimo ravno vsak dan, pa tudi ne vidimo celo različnih barv zaves, kot so tamle v dnevnem prostoru. Zakaj so zavese pri vas? Zavese so pri meni predvsem dekorativni element. To pomeni, da sem se želela poigrati v bistvu z večjimi teksturami, barvami in materiali. V spalnici pa imajo zavese namen ta, da so zatemnitvene in s tem ustvarjajo v bistvu popolno temo. Ne moremo spregledati igrivega, barvitega cvetličnega motiva, ki se pojavlja v nekaterih prostorih. V dnevni sobi verjetno najprej pritegne pogled velik lestenec, ki lebdi nad mizo.
Luči so izbrane glede na višino in volumen prostora. To pomeni, da na višini stropa 360 je izziv izbrati neko pravilno luč. Ne? Tako da sem šla v bistvu v dimenzijo 2 metra in je v bistvu dinamična, je še vsem lahkotna, ampak polna. Se pravi, da v bistvu ustvari lahek občutek v prostoru. Luč v jedilnici je po obliki in po strukturi nekako podobna, sorodna luči v dnevnem prostoru. Nekako zaokroži ta celoten prostor, zato ker je tudi potem pod lučjo okrogla miza in v bistvu ustvari nek tak efekt centralnega sedenja. V kuhinji, kjer dominira črn otok, smo opazili še eno posebnost tega stanovanja – ogledalo. Tale pultek mi je všeč, ob katerem slonite. Čemu je namenjen to, da režete salame ali da so gor jagode? Ta pult je namenjen temu, da v bistvu, če ga zapeljemo na vzven, nam v bistvu omogoča druženje. A ne? Se pravi, če ga pa zapeljemo noter, pa v bistvu je namenjen delovni površini kuhinje in v bistvu nekako malenkost poviša tudi delovno površino. Ob vstopu v Evino stanovanje hitro ugotovimo, da so nekateri prostori urejeni bistveno drugače od ostalih. Hodnik in toaletni prostori so temni, čisti, elegantni in minimalistično opremljeni. Ostali bivalni prostori, torej kuhinja, dnevna soba in spalnica, pa ponujajo lahkotno, a elegantno meščansko udobje. Kot kontrast s svetlim prostorom, ki so obdani štukaturami, sem želela narediti povsem drugačen efekt in zato sem izbrala črno barvo. Stranišče je ostalo na povsem enakem mestu, kot je bilo prej. To je bilo v bistvu super zaradi inštalacij. Kopalnice pa seveda v stanovanju oziroma prostorih ni bilo. V toaletnem prostoru sta umeščeni tudi toplotna črpalka in savna. Nevsakdanja rešitev so dvignjena tla v kabini za prhanje. Čeprav vem, Eva, ste tukaj že 3 leta. Kako se počutite te 3 leta? Je tako, kot mora biti? V stanovanju se počutim super. Tudi v stanovanju na začetku nisem imela namena stanovati. V bistvu to je bil v bistvu bolj projekt, a ne? Ampak mi je tako priraslo v srcu, da zdaj tukaj stanujem.